dobro večer Kranj, dobro večer Gorenjska. Kako smo? Čudovito, veliko se nas je zbral in danes, ta večer, potegnemo vse tja do jutra. Prvoščali si bomo kar ene par novosti in ne bomo pozabili na tudi tume stare. Tako, in to ravno zato, ker ga bomo tolkli dve uri in še dlje. Če ste seveda za, če je moč prisotna, to mi delaj. Oh,
Najlepša hvala.